Evo naju na vrhu, Vrtače. Ne Vrtače, ampak Vrtače. Zato, ker smo zdaj na avstrijski strani, kjer je tole, ta recepin, sijajen narisan, pa vpisna skrinjica. Tamle naprej, una skrinjica, tam je pa slovenska stran, slovenski vrh, isto visok, pa slabše urejen, seveda, je samo skrinjica. Vini, kam greš? Koliko sva rabila od Ljubelja, 2:15, snega skorda ni več, samo še na par ocepih, tako da se da prijeti brez zimske opreme. Danes celo ne piha, kar je kar čudež za na Vrtačo, kjer ponavadi piha praktično zmeri, po zimi in polet. Rabila sva od Ljubelja, sva rabila 45 minut do koče na Zelenici. Potem pa od tam še do tukaj je koliko uro pa pol, se pravi 2:15 še skupaj, kar je dosti hiter. Ni nikakršnega problema, še vročine ni pretirane, tako da super. Zdaj bo šla pa samo še na slovensko stran pogledat, zatja da gre še tja. Je sicer slabše urejena, kot se znam, kolikor sem rekel, ampak če so prišla na Vrtačo, pa mora tudi še na Vrtačo. Zdaj pa še malo razgledam na avstrijsko stran, pa na slovensko. Evo, nor razgled, tisti Avstrija spodi. Tam je Slovenija, Vini se neki trese, ne vem kaj mu je danes, hišca. Še moja malenkost, Švica, kozorog. Zdaj šla pa še na uno stran pogledat. Evo, tole pa še slovenska stran. Nič posebenega. Avstrijska je lepša, roko na srce. Ampak hebi ga. I can't help. Ja, Vini se že plazi dol, jokica.